Okay, zdaj, nekdo že nekaj časa uporablja kolo, začela sva že tudi nekaj o teh servisih, po teh stvarih govoriti. Kaj torej delati, ko je nekdo že nekaj časa tvoja stranka? Ja, ful se mi zdi zanimiva ta zadeva, ki si rekel, veš, lahko bi na vsake tok časa pa enega uporabnika zbral, pa ne vem, mogoče je to rojstni dan, bi ta zbral podatek, pa mu tako nekaj tudi pošleš, veš, fizično. Je tak en drugačen moment, a ne? Drugač pa, če ja, greva... Ja, pa posegmentiraš jasno, mogoče tiste, ki so vse imeli lifetime value razmeroma visok, pa tistim to delaš čist sistemsko, ne? Ja, to je mogoče lih ta poanta, da res lahko to delaš, če imaš vse te podatke. Ni zdaj to pomembno, da boš vsem poslom, ampak res dejansko so dobri učinki tudi tega offline pristopa, če znaš res ta pravi zadet. Zdaj, če so rekla servis, pa vse to, ki najprej si kupil, pa si uporabljal, pa vmes imaš neke rezervne dele lahko, odvisno tipa kolesa, koliko tega voziš. Zdaj, vse to boš tudi, če rečeva, da neke sezone so, ne, pomlad boš veliko se pripravljal, pa so tudi neke za te, ki želijo nekaj se voziti po dirkah, je, pa so tudi neke te amaterske dirke, se na to pripravljajo, imaš neke te momente. Pa se mi zdi pa ena taka in tak zanimiv prehod je v zimsko sezono, ne, kjer uporabnik, recimo, da je bolj, pa zdaj tako, recimo, da je to na tako povprečje, ne velja pa povsod, ampak za cestnega kolesarja je običajno bolj tako, da se bo želel, ne vem, nek trenažer imeti, pa ne vem, pa recimo bi se... Ali pa neko drugo opremo za vzdrževanje kondicije. Tako. Notar, ne? Ja, mogoče bi želel vaje vedeti, kaj mora delati, se pravi, da ostane tem, potem pa ta bolj mountain biking scena, so pa ponavad dosti povezani tudi s turnim smučanjem, se pravi, posplošujem njih ena na ena, ampak boš pa znal iz tem mogoče izpeljati, zdaj pa, ne vem, ta adrenalin izkoristi tudi po zimi, delaj to pa to in pa še rečeš, da to ful dobro tudi na noge vpliva, pa da pol, veš, tako, mal povežeš tematiko. Tako in tam greš potem čisto na smučanje, ne? In se premakneš v smučanje in tam v trenažerje. Spet neko, kakšni so, kako, kakšen ga zbrati, veš, spet lahko nek kviz dodaš, razloži, zakaj bi bilo mogoče to dobro imeti, mogoče kakdo ni imel, ne? Ker se mi za ta trend po trenažerjih se zdaj kar povečuje, koliko rabeš prostora, je lahko tvoj kolo, rabeš zdaj, ne vem, sobno kolo, kova, zakaj trenažer boš ogromen, ja, neke ja, teme ja. Imaš okrog tega. Plus jesen imaš pol, kjer, ne vem, ko se ura prestav, reče, o, krajši dan, lučke imamo, neke druge tipe za varnost spet zraven, pa polet, ne vem, spet vzdrževanje kolesa polet, hidracija, zaščita pred soncem, vse te stvari, ki so pomembne, torej, vedno si v korist kupca, čeprav pač na konc se pa pogosto zgodi, da nekaj kup zaradi tega, ne? Tako je, v life cycle kampanjah je ran ta fokus ali pa kontekstualnega marketinga, no, v katerem sem tudi že malo govorila, je fokus je, da je uporabnik oziroma stranka kupec zadovoljen. Spravo ti njemu pomagaš njegove stvari uresničati itak s tem, da bo pa tudi nekaj pretep na konc koncev kupil, ampak ko greš na servis je ena zadeva, imamo pa vedno več, se mi zdi tudi teh DIY mojstrov, ko znajo, da bi, a veš, in zdi se mi tako, kupaš novo kolo, bi lahko tudi z enim takim kontentom v smislu delavnic imel, recimo kako popraviti svojo kolo na poti. In spet si dobiš neke userje, veš, kjeri so bolj engageni, tisti, s katerim boš mogoče, a veš, so bolj pripravljeni s tabo sodelovati, ti dajo neke povratne informacije, vse pač seveda, da boš ti pol boljš znov prodajati, mogoče tudi podobnim segmentu. In zdaj, če prijeva na ta del, ki sem ga mogoče malo prej pozabil omeniti, zelo pomembno je, da v vseh teh fazah, a sem imela po upravljeni, recimo, svetovanju, po nakupu, sprašujeva po nekem zadovoljstvu, zelo tako sistematično. Potem, ko recimo kolo voziš že 14 dni, ko ga voziš 3 mesece, zanima te, ki je ta, što se rekel, nasmešek na obraz, a ne? Ti ga ne vidiš vedno, znaš ga pa mogoče malo zmeriti. In zaznavaš tiste uporabnike, ki so super, tvoji verniki in bodo, ne vem, ljudem okrog sebe povedali, ej, najboljš pet v Gražico, res super, ti vse zrihtajo, poservisirajo ti res najboljš, pa še na svet ti dajo, pa še zna, dobro ceno res dobiš. In to veliko več šteje, če ti meni to poveš, kakor pa če bom jaz, ne vem, nekje to tako prebral, aha, to je to, a viš, ima to veljavo. In to želiš v bistvu malo spodbuditi, da uporabniki to podelijo, pa lahko rečejo tem ambasadorski program, ali pa da teh najboljše pač najdeš. Tako da se mi zdi, da to je kar ena pomembna stvar, ki sem jo prej mičken pozabil. Zdaj pa naročeno na servis je pa mogoče zadeva taka, da bi lahko prestavil se tudi kar v naročnino, ne?
ki bi rekel, ok, če pa zdaj sklenete neko naročnino, to je iz avtomobilske industrije dosti znano, ko kupaš nek paket servisov za 3 leta, tok na mesec plačujete ali pa enkrat na leto plačate, se mi zdi pa, bi bila tle nek moment je, ok, garancija vam skot da 2 leti, 5 let, mi, če pa pri nam to vzameš, vam pa 1 leto še mi garantiramo, pa daš noter, kaj je vključeno v ta del, mogoče bi ti tudi kakšno zavarovanje zraven lahko prodalo, smislo več kolo za 5 jurjev ali pa za 3, že malo tako uno, joj, če se mi to kaj poškoduje, kako zdaj to uredim, le imamo mi rešitev tudi za to, ne? Ja, tako da... zdaj slutam nek Gražca plus, pa Gražca plus premium, neka 2 paketka, mogoče tle zraven pa še rešim mogoče nek fiksen popust, tako, torej, na konce ti mora splačati, da, da to plačaš, ne? Ampak ja, po moje te subscriptioni so definitivno neka stvar, ki je, ki v tem poslu še mal zaostaja v primerjavi z nekimi drugimi, ne. Pa zdaj, servisni paketi tudi, ne vem, meni se ne zdijo nek presežek, ker je pač zelo preračunan. Pač dobiš tistih par servisov z nekaj popusta. Ja, sam zadržiš stranko, veš, pa manj kar dober moment pri kolesu spoh tako, ki... Ja, se to, hočem sam reči, fino je mogoče še par bombončkov zraven dati, ne vem, mogoče par partnerskih stvari, ne vem, delček, štrtnino za neko dirko ali pa še nekaj daš zraven, ja, pa je to ful bolj zanimivo. Poj ni sam Gražca plus, ampak to v bistvu kar nek program zvestobe, ja, ki, ja, ki bi ga človek na mestu Gražce štartal. Se mi zdi predvsem zato, kjer spodbujaš ta ponovni nakup neke aktivnosti in zdaj, če poveže zraven recimo še Stravo ali pa Garmin, pa, a ne, te stvari, ki imajo ljudi, pač to itak uporabljajo. In če bi zdaj za te podatke rekel, ok, daj, delite to tudi z mano, pa glede na toliko prevoženih kilometrov, toliko višinskih metrov, mi damo to v neke, pa ne točke, mora biti nekaj tako, kar se Gražca zmisel, neko enoto in to pretvarjaš pa lahko v ali popust, ali v nekaj, da dobiš brezplačen, ne, dobiš brezplačen hudi od njih, ali pa bidon brezplačno, lahko pa to naučeš, ne vem, za neko tukaj se rekel štartnino, ali tudi partner, jaz tukaj vidim, da jih pa poveže zraven, imaš pa neko skupnosti, ki rečeš, aha, tako, te pa, so... Tako, pa da rečem, ali tekmovanje med člani lojaltija, pa si že skupnost tudi še hkrati zgradil, ne? Ja, skupnost se mi zdi pa v kolesarstvu zelo pomembna, a če imaš ti recimo, zauzameš kolo, pa tako, še vedno bi jaz rekel, da je tudi kolesarstvo na nek način je tudi ekipni šport, pa ne v tem smislu ekipni podajamo si, ampak iti, ne vem, furat nekam je boljši v družbi, nekdo ti malo predstavlja, da je pa en nov trail zelo dober, pa ne vem, kakšna debata, pa tako, ali pa recimo za popoldan, da najdeš, ne vem, skupino, ki se je lahko pridružiš, in bi bilo tako top, da imaš v aplikaciji, pa rečeš, ok, to so tudi, aha, te pa vozijo približno tako hiter, kaj jaz, evo, se jim lahko joinam, a veš, pa je nek način, ne, Gražca kot nekdo, ki ti pomaga, a veš, dosež več kilometrov, pomem, preobraba kolesa, mogoče boš večkrat mogo na servis, prej boš nove rezervne dele kupil, ampak, a veš, te spodbuja v to. Ja, no, in če zdaj še nekdo res stravo skonektu na svoj profil Gražca plus, ja. Spet, veš, koliko je nekdo naredil kilometrov s tem kolesom in mu znaš v pravem trenutku ponuda tudi pravo storitev za to, ne, torej, ali servis, ali pa mogoče tudi že razlaga to neki menjavi, a ne?